če bom še snemal filme, v kar nisem prepričan, kar ne moram biti, točno vem, da bom moral še enkrat pasti na tla in spet nič vedeti, ne, in spet biti totalno uničen, zjeban in se potem na novo graditi in popolnoma na novo začeti nov film, če se bo to zgodilo. Če ne, pa bom počel nekaj drugega, ne vem. Nijem pojma. Zjutraj prijeti na set je tu neka mehka postelja, kam se, ali pa, bom rekel drugače, neko zavetje, kam priješ. Če zdaj kamera brni, pač brni. Je tudi nisem več slišal. Pripravljam se tako, da pucam vse zide, ki sem si jih naredila. Pa pridem dejansko res do tega, kar samo v svoji osnovi sem. Vse, kakšno strukturo ima, vse okrog tebe. Ne, vsak del telesa, najprej peti potuje z glavo, kako glava tipa, rame, roke, cele dlani, noge, trup, rit. Te vaje so namenjene predvsem zato, da se igralec nauči biti v sedanjem trenutku, zdaj. Tukaj ne gre toliko za take običajne igralske vaje, kjer je pomembna igralska tehnika, zato ker tudi scenarij, sam film ni klasičen v smislu, da bi šlo, da bi imel zgodbo, like, ampak gre, mislim, jaz ga dojemam ta film kot resnično nekaj pred, nekaj, kar je primarno. To je moški princip, ženski princip in pa otrok. Become friends or not, and you decided to try to become friends. Yes, okay. And then you give it to him, and look, and maybe you get closer. Yeah. And you look together to the door at the end. Kar se igralcev tiče, sem vedel, da to že nosijo v sebi, te vloge, če lahko rečemo temu vloge. Skozi proces vaj sem samo hotel, da se do te mere sprostijo ali pa poglobijo, da bi našli te vloge v sebi, ne? In da bi začeli med sabo eno tako vrste interakcije, kjer ne bi bile potrebne razlage, kjer ne bi bile potrebni obrazložitve, verbalne interakcije in tako naprej, ampak da bi se spustili na en tak arhajičen nivo, skoraj telesni, ne. Thank you.
Zaradi tega sem tudi spet angažiral Natašo Burger, ki je z nami začela že pri filmu v Leru in potem tudi naprej, ker je ona oseba, ki je pač na nek svoj način razvila ta sistem vaj, ki meni zelo odgovarja, ne, ki ni temelji na razumskem dojemanju, ampak temelji na enem globljem nivoju, se pravi na enem takem bazičnem, kot je tudi sam film Arheo. Sledim metode, zato ker meni izključno je tudi igra, ne, kot igravsko umetnost, kot se ji reče, nekako to jaz ne jemljam nekaj, kar je ločeno od življenja. Meni je igra zelo povezana z samo bitjo, z tem, kar si. Tako da sem vedno pojmovala igro kot način življenja, način bivanja. In v tem smislu se mi zdi, da metoda nekako ne pride v poštev, zato ker to je isto, kot če bi se življenje, mislim, človek, ki živi nekako po določeni metodi v življenju, ga dosti potem to življenje nekako preseneti in mu to metodo nenehno sesuva, zato ker bi mu hotelo ravno pokazati, da tisto, kar je resnično živo, je nepredvidljivo. Tisto je zdaj, v tem trenutku, in tega se ne da naplanirati, tega se ne da naučiti, tega se ne da zvaditi. Tako da v bistvu igra je ravno v tem meni taka skrivnost v tem, ker je treba loviti, biti v tem trenutku, biti v svojem ritmu. In zdaj to pa je včasih težko, zato ker človek je pač ali ni razpoložen, ali okolje okrog njega, ali so pritiski in na nek način potem nehote pade v en kliše, v en vzorec in zgublja stik sam sabo. In te vaje so v bistvu na nek način namenjene temu, da se zopet nekako umirimo, ustavimo, začutimo v sebi eno tišino in iz te tišine, iz tega niča, iz te praznote potem se rodi nekaj. Se rodimo. Ampak začetek je pa genijalen bil, veš, ono, do ostajanja, ne? Ja. A veš? Ja. V bistvu vse je bilo, da bi samo potem se teklo ven. Okay. Ampak to bomo mi lahko rezali, ne? Mi bomo tako spodnji rekurs na bilo tvoje, veš, ne? A veš, imamo tvoje vrtenje, ne? Bomo še spodnjega šli. Okej. Okay. Če me pač ne. Kad začetek je bil fajn. Ja, odlični je bil začetek. Ja. Tukaj je rekla Nataša, da se skoncentriraš čisto na tvoje dihanje ali pa na en del svojega telesa v notranjosti, veš, ne? Ja. Lahko celo padaš tako v telesu, veš, tako skozi prekarte na vzdovar, veš, ne? Tle noter, vidiš stvari in kot je fajn, greš en prekat nižje, greš dol v želodec, lahko celo potuješ po telesu, veš, ne? Dokaj se ne popolnoma sprostiš, in nataš popolnoma zadovoljna, veš, ne sprijaznila s tem vsem, ne, kar je krok tebe, ne? Zena Osmič. Dale.
curilo. Takrat se je zgodilo v enem tejku, da je prišlo do popolnega prizora, ampak res popolnega. Jaz sem začutil to. To se začuti. Ti točno veš, da kada se zgodi neka scena v filmu, na snemanju, se včasih zgodi na ta način, da te neki prešine, da te fizično prebode. Ne? In to pomeni, da je scena popolna. Takrat se je to zgodilo? In je trenutku, ko se je to zgodilo, je zmanjkalo filma v kameri. Kako bi lahko to delali? Je bila cela rola gor. Mi smo bili daljši. Za fuka smo najboljši možni teči. Ne, vse bomo šli. Da se mi to ne zgodi, pač na tem snemanju. Jaz sem bil šokiran, vedel sem, da moram biti stran, šel sem stran, šel sem v gost, hodil sem dolgo časa, ne vem, niti sam se nisem zavedel. Ustavil mu en napis, ki je visel z enega drevesa, ki je pisalo gor, pozor steklina. No, tam sem se zbrihtal, jaz sem legel na tla, se čakal. Potem sem pa dojel sporočilo, da jaz sem sporočilo, da ni treba biti preč pameten, ne? Da se ni treba postaviti v vlogo Boga, niti na setu, niti kjerkoli. To je bila taka klofuta, ki bi jo lahko sprejel na dva načina, ali bi bil jezen in bi zameril. Ampak v hipu sem dojel, da je bila to ena klofuta od zgori, ki bi dala vedeti tej mali ne se zabavati. Spet in zadnji deli, ne? Samo un milimeter od skalpela, ali pa žletko, ne? Ja, malo je, kurac. Čekaj. Veš kaj skalpelček bomo dali? Ne, veš kaj, rabimo eno rezilce, skalpel bi mogli zalimati tle in potem bo itak točno toliko šlo, kakor bo skalpel, ne, to bo, ja. Ne bo mogla zajebati, razumeš? Ja, ja, se to sem že bil. In po en milimeter, ali pa ne vem, toliko te prije do krvi, koliko je kruh to? Se že v koži krije, ne? Ja vem, ampak kurci, zdaj se zdaj rezala, pa ni nič, ne? Pa ste si prav kožo prejeli. Ja, ni nič, veš. Ja, to so kapilarje, globi, ne? Ampak ne je dost globi. Ja, ne, to bi da bo... 0 mm. Vaharal lihko zbozno, ne? 35 skozi ena, prvič. Teče, dobro. Fuck. Jeba, si, ko se je obrnila žlesko pred nam, ne? Kje? Ja, obrnila se zelo konče, se je obrnila pred nam, pred kamer. Ah, kako? Se ni skoraj nič ga nisem. Hvala. Ful ga nisem, ne, nič ga nisem. To mogla čakati, da prije kaj vrne, razumeš? Ne, ne, takoj. Ne, smo odmori lot, smo odmori lot. Se ti ni. To praskica zdaj, ne? Ja, praskica, ja. To obrne se direkt v kamer, ja, se obrne žlesko. Direkt v kamero. Vamo zrihte, dajmo to razkužiti malo za malo. Ni panike, imamo zrihte. Kdaj? Kdaj? Da?
Vsi so bili nekako pod pritiskom in je ta pritisk rastel en par nekaj dni. In to, kar je ven iz mene prišlo, je v resnici sam energija od vseh tam. Mene je bilo strah, pa njega je bilo strah, obeh nas je bilo strah. Kukor, da se ima zgoditi, ne vem kaj. In iz mene ta krik, ki je šel, je bila sem kulminacija vse te energije, ker sem jaz ga dejansko nosila, ker sem ga jaz izvajala. Celo ekipo sem imela na vratu. Ne hote. Vse je bilo na meni. In to je šlo še tam, ki je bilo... No, ne vem, kaj to povede. Jaz sem šel to kot plavati, ne? Dobro plavati, hitro. Na samem snemanju pa je pa to tako teklo, ker je cela ekipa plavala. Smo na tem filmu delali, so se nam življenja tik malo prej spremenila. In smo en del tega, kar smo prej živeli, dali tam ven, no, na tak način. Potem smo se... Vsem so se nam zgodili eni dogodki, ki so bili malo prelomni. In so potem vse skup zapeljali v ene druge smeri. Mislim, da čist vsakega posameznika od nas. Če vidim kjergakoli od teh ljudi, pa ne govorimo o tem, ne. To je bil takrat ta arhev, ne. To, kar smo. Ekipo, govorimo o igralcih, govorim tudi o ostalih. Sem gotovo, da gre za same ranjenje ljudi, ne, na nek način. Ne. To so ljudje z neko bolečino v sebi, z nekim, na nek način nepopolnoma prilagojeni temu vsakdanjemu življenju. Zakaj sem to naredil, ne vem. Verjetno zato, ker so mi na nek način podobni in verjetno zato, ker so ljudje z eno posebno senzibilnostjo. Se pravi, niso
upeti v ta vsakdanji tir, niso popolni ujetniki tega racionalnega dojemanja sveta. Sem ti prostori, kamor smo mi odklonili, pač, ne bom rekel bolj jasni, ampak bolj privlačni, kot morda enemu človeku, ki se bolje počuti oziroma odlično počuti vsak dan. Neka vprašanja dosti krat grejo v neko nadgradnjo že znanega, ne? Se pravi, odtle, kjer smo nadgrajujejo, grejo tako v en tak širok stožec proti ne vem kam, proti nebu. Nadgrajujejo znane stvari, filozofske dognanja. Jaz sem nekako instinktivno šel v drugo smer, jaz grem v en tak konus proti centru zemlje, ne? Proti osnovi, proti najmanjšim delcem. Ne? Se pravi, jaz poskušam poenostavljati stvari, zavračati, odmetavati nebistveno, iti proti bistvenemu. Ne? Mogoče so se mi zato pojavljali v filmu samo trije ljudje, moški, ženski in otrok, in pa seveda četrti igralec, ki je Zemlja, ki potuje pač po tem univerzumu. Če priješ sem, ali pa recimo v Timavo, ali pa na Nanos, meni takole dela nekaj. Tako da... Tle bi lahko... bil tudi sam dolgo. Fantje pa bi prosil, da tam delajo na tem čovnu, pa na štrikih, potem odkrat se mi da kruh dela, pa tako mogoče moško pomaga, ne? To je že v vode. Snemati filme, no, to, kdo smo na tanči. No, ni treba se vreči, da skrijeti. No, ja, no, ej, sem alo, skril te čon z pustu. Jaz poskušam, predvsem v tem filmu sem poskušal odvreč čim več racionalnega, čim več tistega, kar nas omejuje do
k pristopu do tega morja podzavesti, ki ga jaz enačim s pojmom Bog. Mene je to snemanje v bistvu umirilo. Ne? Vem veliko več, kakor, mislim, kakor sem pred. Pomerjena sem z enim delom sebe. To. Kjerim delom pa pač pomerjena. Nimam več te lakote po ne vem čemu. Mogoče je bila to lakota po emocijah, ne vem. Ampak ta lakota je gnala dolgo. Že malo prej se začela umirjati in s tem, ko sem jo tle dala ven, sem sam še umirila. To je spremljivo. In playback. Film Arha meni osebno pomeni molitev. Molitev. To, kar naj bi bila molitev, to, kar naj bi bilo poskus približevanja vseobsegajočemu oziroma božanskemu. To, kar so včasih delali tudi pripadniki na začetku vseh religij. To je to, molitev.